V Savinjski dolini so začeli z obiranjem hmelja. V nekaterih mestnih četrtih organizirali brezplačne počitniške delavnice. Košarkarji Zlatoroga s povsem prenovljeno zasedbo ciljajo na obstanek v prvoligaški druščini. V drugem krogu pokala Slovenije Celjani proti Tolminu, Velenjčane čaka Olimpija. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. V Savinjski dolini so hmeljarji že začeli z obiranjem hmelja. V teh dneh obirajo sorto Savinjski Golding, nato pridejo na vrsto še Aurora in ostale sorte, ki so letos obrodile nekoliko slabše kot lani. Obiranje hmelja bodo hmeljarji zaključili s hmeljarskim likofom konec septembra. Savinjski hmeljarji se v teh dneh že mudijo po svojih hmeljiščih, saj se je začelo obiranje hmelja. Res je, da se je pričelo že zdaj te dneve oziroma zadnji vikend. Savinjski Golding je namreč tudi po izmerjenih parametrih, ki jih spremljajo na Inštitutu za hmeljarstvo in pivovarstvo Slovenije, dosegel to tehnološko zrelost v teh dneh. Tako da tisti hmeljari, ki imajo več površin posajenih s to sorto Savinjski Golding, so tudi že pričeli z obiranjem, kajti to je sorta, ki je optimalno zrela samo kakšen teden, kar pa pomeni, da tam do začetka naslednjega tedna bi naj bila vsa hmeljišča posajena s Savinjskim Goldingom že tudi obrana. Katere so še tiste ostale sorte, ki so po Savinjski dolini? Potem je tu Aurora, katere je ponovno spet največ hmeljiš posajenih z njo, torej tam okoli 37%, tesno je sledi za petami sorta Celeja, ki pa je naša najbolj pozna sorta. Torej naslednja sorta, ki se bo pričela obirati, bo verjetno Styrian Gold in pa tudi sorta Aurora. Kakšen mesec nazaj ste hmeljarji gledali v hmeljišča, malo ste računali, da bo avgust ponudil tiste najbolj optimalne temperature za rast hmelja, za razvoj. Je bil avgust dober s hmeljem? Zaenkrat je še, tako da saj ti storžki, ki so nastavljeni, bi se lahko v pogojih, ki trenutno so, tudi do konca razvili in v tem primeru potem lahko v tistih hmeljiščih, ki jih ni prizadela toča, pričakujemo vsaj poprečno letino. Res pa je, da je letos ogromno hmeljišč, ki jih je toča kar pošteno oklestila, kar v vseh pridelovalnih območjih v Sloveniji in ponekod praktično ne bo pridelka. Hmelj in hmeljarstvo sta simbola spodnje Savinjske doline. Začetki sodobnega hmeljarstva segajo že v leto 1876. Še pomembnejša pa je letnica 1886. Takrat so namreč hmeljarji iz Anglije uvozili sorto hmelja, ki danes nosi ime Savinjski Golding. Nekatere mestne četrti so tudi letos med poletnimi počitnicami organizirale brezplačne delavnice in varstvo za šolske otroke. Skupaj s Celjskim mladinskim centrom je delavnice pripravila tudi celjska mestna četrt Slavko Šlander. Počitnice se sicer bližajo v koncu, a šolarji še imajo nekaj prostih dni, ki jih lahko izkoristijo tudi z obiskom raznih delavnic. Na začetku poletnih počitnic smo začeli razvijati idejo kreativnih počitnic v mestnih četrteh, kjer smo v bistvu želeli približati delovanje mladinskega centra in aktivnosti tudi izven samega mladinskega centra, torej v mestne četrti. In ker v bistvu se je prvi val naših kreativnih počitnic zelo dobro prijel, smo se odločili leto tudi ponoviti. Ta teden smo v mestnih četrtih Slavko Šlander in pa Dečkovo naselje Trnova vas. Poteka je tudi naslednji teden, kjer se pa družimo na mestnih četrtih Hudinj. Mestna četrt Slavko Šlander Celje je skozi poletje organizirala skupaj z mladinskim centrom več poletnih počitniških delavnic. Ja, predvsem zato, ker živimo v dobi telefonov pa tablica, ne, pa zato, ker marsikateri starš nima kam svojega šoloobveznega otroka dati, sploh brezplačno, ne, in se s tem trudimo, da bi malo olajšali življenje tudi staršem v naši mestni četrti na take v bistvu na s pomočjo kreativnih delavnic. Vse se vidi, vedno več jih je, tako da na to smo res ponosni. Projekt je uspel. Na tem mestu bi se zahvalil Mladinskemu centru Celje za odlično idejo, predvsem pa organizacijo. Upam, da bomo v bistvu naslednje leto ponovili, da bo delavnice postale tradicionalne, tako da držimo pesti, no, še za naslednje leto.
Predsednik mestne četrti Slavko Šlander Mihael Zver pa še dodaja, da se trudijo, da bi se sicer vse generacije v mestni četrti počutile dobro, veseli pa so, da so že najmlajši tisti, ki spodbujajo druženje in tudi oni ustvarjajo prijetno vzdušje med blokovskim naseljem. Košarkarji Zlatoroga so zakorakali v drugi teden priprav na novo sezono. Moštvo, ki ga bo v prihodnji sezoni vodil Robi Ribežl, je v prestopnem roku doživelo veliko sprememb. Odšli so vsi nosilci iz prejšnje sezone, na njihova mesta pa je vodstvo kluba pripeljalo 7 novincev. V Laškem se v praktično povsem spremenjeni zasedbi že pošteno potijo. Od same veste so od prejšnje ekipe ostala samo dva igralca, Vodiškar in pa Grdadolnik. Poleg njih smo pripeljali še tri Slovence, ki da bodo tvorili slovensko ogrodje, to je Grušovnik, Stenberger in pa Jereb in pa vse ostale pozicije smo bili primorani zapolniti z dvema Američanom in pa s črnogorskim igralcem ter perspektivnim Rusom Gontarjem. Priprave so v polnem teku in v želji dobro se pripraviti na začetek sezone. Ja, moram reči, da ekipa bo res potrebovala malo več časa za uigranje, zato smo tudi začeli hitro. Moram reči, da bomo sigurno manj kot s kako izkušnjo, ampak zagotavljam, da bomo z borbenostjo in pa z željo po dokazovanju to izničili. Pivovar je do oktobra, ko se bo začelo državno prvenstvo, čakajo številne pripravljalne tekme. Vse vikende do začetka lige imamo že polne, gremo tudi na turnir na Madžarsko. V novi sezoni v Laškem visokih ciljev po dolgem času ne bo. Šlo bo za preživetje med prvoligaško druščino. Ja, letos je res cilj obstanek v ligi in pa da priključimo kakega doma vzgojenega igralca članski ekipi, pa ne samo, da ga priključimo, ampak da dobi tudi kakšno igralno vlogo. Ekipe se sicer v poletnih mesecih zelo krepijo. Moram reči, da je liga sigurno močnejša in pa mislim, da bo dosti bolj fizična. Vidim, da so klubi v prestopnih rokih res odprli mošničke, ampak nič, težko bo. Laščane v vodnem krogu nove sezone državnega prvenstva v začetku oktobra čaka gostovanje pri Primorski. Kar se mene tiče, smo dobili super. Gremo prvo tekmo, ki je specifika igrat v goste, kjer je vloga favorita jasna. Na nas je samo, da se borimo in probamo iztržiti čim boljši rezultat. Prvo domačo tekmo bo Zlatorog odigral 12. oktobra, ko bo v Laškem gostoval Šenčur. Na Nogometni zvezi Slovenije so izžrebali pare drugega kroga pokala Slovenije. Izmed predstavnikov z Celjskega je bil žreb manj naklonjen velenjskemu Rudarju, ki se bo v prvoligaškem obračunu pomeril z branilko pokalne lovorike Olimpijo. Velenjčani so že v prvem krogu izločili prvoligaša Bravo iz Ljubljane. Precej več sreče so pri žrebu imeli Celjani, ki se bodo za uvrstitev med najboljših 8 moštev pomerili s Tolminom. Tekme bodo na sporedu 11. in 18. septembra. Pred pokalnimi obračuni se bo že naslednji konec tedna nadaljevalo državno prvenstvo. Četrto uvrščeni Celjani bodo v 7. krogu v nedeljo gostovali pri Triglavu v Kranju, Velenjčani pa se bodo prav tako v nedeljo na svojem štadionu pomerili s Taborom iz Sežane. Jutri bo na Primorskem dokaj sončno, šibko do zmerno burjo. Drugod bo delno jasno, zmerno oblačnostjo, le zjutraj bo ponekod na severu še rahlo deževalo. Jutranje temperature bodo od 13 do 18, na Primorskem okoli 20, najvišje dnevne od 24 do 28, na Primorskem do 32 stopinj Celzija. V petek in soboto bo deloma jasno z občasno povečano oblačnostjo. Predvsem v hribovitem svetu bodo nastale krajevne plohe in posamezne nevihte. Na Primorskem bo ob šibki burji prevladovalo razmeroma sončno in vroče vreme. Toliko v tokratnih dogodkih dneva. Hvala, ker ste bili z nami in nasvidenje.